Smo pripravljeni? Ja. Naredimo ja. A je kdo rekel ne? Ne. Naredimo ne. Počasi. Sedaj se postavimo v steno in kružimo z eno roko velike kroge nazaj. Zamenjamo stran in to naredimo še z drugo roko. Najdemo prostor in naredimo odklone v stran. Stegnemo roko čez glavo. Pripravimo se za jumping mici. Sedaj pa poskoki. Iz leve noge na obe in iz desne na obe. In pomagamo si lahko s stolom, naredimo 10 počepov. In zaploskamo. Plos. Počep. Plos. Počep. Plos. Lahko to naredimo tudi brez stola. Počep. Plos. Počep. In za konec se spremenimo v skakalce. Naredimo telemark in zadržimo. Še druga noga. Še 4. 3. 2. Zadnji. Bravo.